Hey loser! Dej mi mir s tingel! Dej mi mir s tingel, na! Dej, da ti malo pomagam, pa to je čist, da te škoda. Dej vrni, kaj no, ej! Dej vrni, no, pa čiki dožer! Dobro večer! Vsak ponedeljek bomo tudi danes pričeli z našo komarjevo himno. Stinger, intonacija, prosim. Komarjo brodila narava nam je kri sladko, ki nam oživlja krila z ostri bodace in oko. Ne boli brez skrbi, le malce koža skrbi, le malce koža vas, le malce koža vas srbi. Dobro, sedite. Torej, preden pričnemo z novim poglavjem, bomo prvo videli, kaj smo se naučili na prejšnjih urah. Da vidim, koliko ste si zapomnili. No, pa pričnimo s prvim vprašanjem. Prvo vprašanje je, zakaj komarji radi pijemo kri? Ziki, morda ti veš? Zato, ker se bodo vse potrebne vitamine, minerale in druge hranilne snovi potrebne za naše življenje. Tako je. Ampak katero kri pa komarji radi pijemo? Človeško kri. Človeško. To že je. Ampak kakšno človeško? Katero? Veš? Otroško. Ja, otroško, otroško. Stigi, stigi, zelo dobro. Stigi. Ja, zem tudi. Ja, zakaj pa otroško? Pa ker je najbolj sladka. Ja, je sladka, sladka, ja, ampak zakaj je najbolj sladka? Ja, ker otroci pojedo veliko sladkari. Ja, to pa res. Dobro, ti se zapomnim. Sedi. Dobro, gremo naprej. Naslednje vprašanje. Kdo si je tako zapomnil? Katera mesta so najboljša za nabiranje človeške krvi? Kdo je? Ziki? To so otroška igrišča, vrtci, šole in družinski pikniki, ker je tam največ otrok. Ja, ja, tako je, res je. No, kar sedi. Dobro si je Ziki zapomnil, ampak jaz imam še eno zelo pomembno vprašanje. Dobro poslušajte. Katere nevarnosti so tiste, ki pretijo nam komarjem, kadar nabiramo človeško kri? Kdo ve? Žele, ti danes nisi še nič rekel. Pridi hitro petalo. No daj, daj, ima, podvizaj se. No, povej, katere so tiste nevarnosti? No? Avtan. Ja, avtan. Biokil. Ja, biokil. Morje! Ja, C. Cepivo proti malariji. Ja, D. A D ni. Cepivo. Komarniki. Komarniki, ja. Še kaj? No, še kaj? Električni. Ja, ja. Električni. Strašilci in rečesa. Strašilci? Lovilci misliš? Lovilci. Ja, ja, lovilci. Pa še nekaj, nekaj zelo pomembnega. Predvsem pa, da smo zunaj in zelo... Zelo... No, kaj, kaj? Vihoma. Veter. Močan veter. Veter. Ja, dobro, žena, sedi. Dobro ste si zapomnili. Torej, poletja bo kmalu konec in s tem tudi šole. Ampak jaz imam za vas še zadnjo domačo nalogo. Kaj pa domača naloga, učiteljica, jih smo prinesli? Ja, pa res, res. Ja, vidite. Vse ne vem, a ste jo naredili, kdo si je pa sem zapomnil, kaj je bilo za domačo nalogo. Ziki. Za vsak od nas prinesli majhno flaško sveže nabrane živalske krvi.
zanima. Zelo dobra prvina. In kako okusno! Tole je pa kri mladega telička. Je. Bravo, Zdringer, zelo dobro se ti znaš. Nekaj malo, pa dobro. Naj povonjam. Kako diši. Tole je pa... Morda pasja kri? Ja. Morda nečega očarja? Ja. Zelo. Žele, še ti. Morda je daj, še nimaš pripravljeno. Žele. Čudno. Bom poskusila. Kaj bo je to? Alija. Žele. Takoj pridi sem. Kaj si to prinesel? Sam pridi pred tablo. Povej vsem, kaj si to prinesel. Kaj? Kaj momljaš? Se te nišče ne razume. Glej, koliko jih je. Povej na glas. Kaj je to? Na glas. Malino v siru. Malino v siru. Sedi. Posel ti nekaj zelo hudega zgubila. Ampak dobro ti bom zdaj povedala. Žele, a ti veš, da letos že petič zapored, že ponavljaš razred. A veš, kaj se ti bo zgodilo, če ga tudi tokrat ne izdelaš? No, zdaj pa sedi. Ja. Že je odjele. Vika pa mir. Dobro. No, zdaj pa res. Poletje se bliža koncu. Pa uka, pa tudi kmalo konec. Ampak jaz imam za vas še zadnjo domačo nalogo. Ja, zadnjo domačo nalogo. In s tem tudi zadnjo priložnost, da se izkažete. Dobro, poslušaj, daj, kaj imam tokrat za vas. Sveti vam. Tokrat boste morali nabrati pravo človeško kri. Ja, človeško kri. Da pa bo naloga še bolj zanimiva, pa bo tisti, ki jo bo nabral največ, dobil najvišjo oceno. Tako, zato po gumu krilca nabrusite bodajca in na lov. Pa srečno. Ej, Juzel! Pripusta me, no! Ej, no, me prav zanima, kva boš naslednjič probo preti hotapati v šolo. Mogoče plačo rdečega vina. Ali pa mogoče jagodni kriv za sladoled? A dej, no, pa sej sem se sam malo kecu. Sej razumem. V Mariji imamo različne okuse. Eni imamo raje živalsko kri, eni človeško. Eni ima radi bogosto, drugi pa proleti. Je pa tudi res, da nisem pa še slišal za komarje, ko bi pil sadne sokove. Pa to je tako, kaj da ti sploh ne bil komar, ampak čebela. Aj, nisem čebela, komar sem, čisto pravi komar. Popa, to tudi dokaž. Se bom, nekak, ne vem še kako. Ej, imam idejo. Nisem. Jutri zjutri greva z Zikijem na otroško igrišče. Zakaj ne greš z nama? Pa ti bova Mirva pomagala narediti domačo nalogo, a? Resno? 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 Glej, naj bo to opravičilo, no, ker sva ti to tako nagajala. Res ni bilo lepo od naju, a veš? Sej nisi sam kriv, da si drugačen. Kaj praviš? Avala! Ajde, Roka! Roka, to je Roko, no kaj? A
Veš, to je pa velika poslovna skrivnost.
Daj si ta flašter gori s to. Ako maj imate tu Človeška kri in koliko
izvrsno sta upravila. Čestitam. Čestitam. Prosim. Tako žele, zdaj pa pridi in tukaj. Ja. Kje pa imaš domačo nalogo? Kje pa je torba? Žele, reci, da si jo pozabil. Ne, nisem. Zunaj pred vrati čaka, če ne boli. Pred vrati? Kaj je to? A bi to ne veste o tem? Žele. In kaj pa je to zdaj? V šolo za komarje si priperil pravega človeka. Pa pojasni mi. No, pa bom, veste. Razmišljal sem, zakaj bi komarji nabirali kri v stekleničke in jo shranjevali v hladilniku. Kolikokrat se potem zgodi, da se kri pokvari, ker ne porabimo pravi čas in jo moramo vršiti stran. Zato bi bilo bolje, da bi imeli v sebi kar celega živega človeka in ko bi bili željni ali lačni, bi ga samo tik in bi imeli na voljo vedno toplo, sladko, svežo kri. Ja, zakaj takega? Pa še nisem slišala. Čakaj, da razmišljam. Da razmislim. Žele! Če to je izvrstna ideja. Ja, ne samo, da ne bi več metali stran hrane, pa ne potrebno. Tudi prijaznejši bi bili do okolja. Se ne bi več potrebovali vse te plastične embalaže. O, to je zelo dobra ideja, Žele. Izvrstna. Veš, Žele, moram priznati, da mi je zelo skrbelo, kako boš to nalogo sploh opravil. Ampak, mirne duše, lahko rečem, da si jo opravil z najvišjo oceno. Čestita, opravil si razred. Zelo dobro, kar sedi. Ja, tako, poletje je konec. Mi pa bomo kot ponovadi zaključili z našo komarjevo himno. Vsem vam pa želim lepe in mrzle počitnice. Stinger, intonacija. Živi nas i komari, ki krepeni dočakat dan, da kod luna sveti, a v tani sveta bo pred nan, da komar vsak bo sit in vedno pil bo sladko kri, da komar vsak bo sit in vedno pil bo in vedno pil bo sladko kri. Srečno! A gremo na en malinoc? Sladke sanje.